Tokrat se bomo igrali z Unikatoy avtom na daljinsko vodenje. Na škatli lahko preberemo, da je avto daljinsko voden ter da je velikost avtomobila v razmerju 1:20. Na spodnji strani škatle si lahko ogledamo, kam ustavimo baterije. Avto za delovanje potrebuje 4 baterije AA, daljinski upravljalec pa 1 baterijo C. Preberemo lahko tudi opozorila. Odprimo škatlo in si oglejmo to atraktivno igračo. V škatli prejmemo avto, daljinski upravljalec, anteno in navodila za uporabo. V avto in v daljinski upravljalec najprej vstavimo baterije. Na daljinski upravljalec nato namestimo anteno in že lahko poskusimo z upravljanjem našega avtomobila. No, vam bo zagotovo šlo bolje od rok. Avto namreč lahko premikamo naprej, nazaj, levo in desno. Lahko pa tudi dvignemo zadnji del avta in v prtljažnik pospravimo svoje stvari. Poskusite tudi vi in se zabavajte ob upravljanju svojega prvega avtomobila.